Я тоді вас пожеру, слабо. Не-не, хітили со затарівати усі. Сплохне, рисне, ні-ні-ні, кіпа. Виж, ми смо прийшли з наспротне страни. То па ще видно, мо почав? З катіре страни? З наше. Угу. Здай сай вим, закай ні добр. Закай па не? Ker z naše strani zadnje čase ne prihaja prav nič več dobrega. Tri, te. Pa zapojmo eno pozamursko. Zulu, bulu, ne svrstene gulu. To je pozamursko. Pa zapojmo eno po mađarsko. Pekneš, pekneš, partija u ritu tekneš. To je po mađarsko. Pa zapojmo eno zdaj po švapsko. Eins, zwei, Schritt auf Schritt, je buzi. To je zdaj po švapsko. Pa zapojmo eno že po rusko. Gorbi galavoj nosi u torbi. To je zdaj po rusko. Pa zapojmo eno še po češko. Grem rusu rad, na glavu srat. To je zdaj po češko. Pa zapojmo še amerikansko. J.K. Bush for me duš. Je amerikansko. Pa zapojmo eno po slovensko. Kuham žgance za srbijance. To je po slovensko. Pa zapojmo eno srbijansko. Otac slobo preko Drine ide u tri materine. Ta je pa bosanska. Pa zapojmo še jugoslovansko. En, dva, tri. Hej, Slovani, vse se trese, zdaj okrog Triglava. Dost mam, ker že vse boli nas. Glava. Zdaj moram pa nehat. Zarad česa? Ne, zarad glav. Zarad kakšnih glav? Zaradi bolečih. Aha, koga pa boli glava? Poslušalce, a si lahko zamišljaš, kako bi bila ta oddaja draga, če bi morali vsem poslušalcem pošiljati aspirine?